V primatu smo izjemno ponosni, da je Gonebo prepoznal naš velik potencial. Ne? To partnerstvo predstavlja izjemno priložnost za nadgradnjo naše dolgoletne tradicije v proizvodnji in kakovostne izdelave varnostne opreme, tako v proizvodnji lokaciji v Mariboru, kot tudi v Baljevcu v Srbiji. Da bi si zagotovili dolgoročno prihodnost, je bilo ključno, da skupino Primat prevzame strateški partner, s katerim skupina Primat lahko doseže lažje globalni trg, hitreje izvede investicije, ki jih sami v kratkem roku ne bi mogli izvesti. Z združitvijo naših moči smo v odličnem položaju, da lahko zadovoljimo potrebam naših strank, razširimo svoj tržni doseg in še naprej zagotavljamo kakovostne rešitve, ki jih proizvajata obe podjetji. Veseli me, da so družbeniki soglasno prepoznali priložnost in poiskali odličnega partnerja, ki nam bo pomagal v prihodnosti trajnostno rasti.